Kot lahko vidite, bo Nova Slovenija to kampanjo začela blizu ljudem, energično. Ta avtobus, ki je za nami, nam bo omogočil, da obiščemo praktično vsak volilni okraj, da se srečamo z ljudmi, da imajo ljudje neposreden dostop do naših kandidatov, pa tudi do vseh izpostavljenih članov stranke in na takšen način dobijo informacije iz prve roke. In to se nam zdi v sami volilni kampanji najbolj vredno, da imamo tisti pristen stik z volivci in da nam tudi oni lahko povedo stvari, ki jih težijo in nam na takšen način še pomagajo, da se kot stranka izboljšamo. Nova Slovenija je znana po tem, da je šla med ljudi. Sam da ga najdem, ki je, evo, Lojze. On je leta 2004 začel s tako imenovano avtobusno kampanjo, ki se je končala zmagovalno, tako da verjamemo, da bo tudi letošnji začetek na nek način repriza tiste kampanje leta 2004 in da bo to vsekakor pripeljalo do dobrega začetka. Tako da, Lojze, morda tebe prosim za nekaj misli, kaj avtobusna kampanja naredi, zlasti zato, ker imaš največ izkušenj na tem delu. Moram pa še priznati, da je rekel, da je avtobus velik. Vsekakor, tudi Nova Slovenija se je v tem času zelo povečala, smo pa dodali še en majhen detalj, ki ste ga opazili. Lojze je imel v tisti prvi kampanji nekoliko manjši avtobus, da je šel prvo vsako vas. Mi smo pa za vasi tudi organizirali posebne električne skiroje, tako da bojo naši kandidati lahko dosegli vsak kotiček slovenskih vasi in seveda vsa slovenska mesta. Evo, to je to. Lojze, morda ti nekaj misli dodaš, kako izgleda avtobusna kampanja. Hvala lepa, gospe in gospodje, dragi kandidati, kandidatke. Jaz to pot ne kandidiram, ampak močno podpiram tole avtobusno podjetje Nove Slovenije. Avtobus uspe, če so na njem pravi ljudje. Leta 2004 smo presenetljivo zmagali za evropske volitve. Bilo je blizu 24%. Želim Novi Sloveniji, da ta rezultat ponovi. Če bo pa sam pol manjši, bom pa vseeno čestital. Vesel sem tegale inovativnega pristopa, se pravi, mi smo na liniji, ampak nismo samo na liniji, mi tudi postavljamo linijo, mi nismo nek dodatek, ampak imamo svojo smer, svoje vrednote, svoja načela in ljudje, ki bodo prihajali z tega avtobusa, bodo razlagali tisto, s čimer gremo lahko naprej. Ne samo odlične rezultate naše vladne ekipe, ampak tisto, kar lahko pomaga Sloveniji naprej, vključno s politično kulturo, ki spoštuje, priznava drugega in je odprta za sodelovanje. Torej, srečno Nova Slovenija na tej poti, kjer se bo dalo, se bom priključil. Hvala lepa, Lojze. Hvala, Lojze.